Živjo in dobrodošli v tretji vlog na mojem YouTube profilu. V današnjem videu posledku vas popeljem skozi nek moj tipičen ste mali dan za brand profil oziroma TikTok projekte, ki jih vodam. Vmes se bomo še malo pohecali, kakšno rekli, šli bomo v fitness, na koncu dneva bomo pa vsekali še en TikTok live. Preden pa začnemo, pozor, dame in gospodje, postal sem Jim Beam ambasador. In pazi to, imam kodo David5. S to kodo David5 imaš ti dodatnih 5% off, jaz pa dobim 5% od prodaje. Tako da pej si kaj kupat, ker koda vela skos in tudi za večkratne nakupe. To je to, najlepša hvala, da si me poslušal, zdaj pa pičimo. David, a imaš spet bel monster? Ja. Zakaj? Ja, 2 ure sem spal, pač utrujen sem. Okej, no, pa naj ti bo. Hvala, pej za stran. Evo, dame in gospodje, zmisli.si headquarters. Kje so pa ostali? Ja, jaz pa ti sem pa šla prehitere na pol ure. Današnja ekipa, Tina, solastnica zmisli.si, tiktokerka Mat Čebul in tiktoker Žan Cehnar oziroma Cehi Boj. In a se kaj veselite s tem, ali se boj? Ma nekaj približno, ne. Bomo kar začeli. Vrni mi piškote! Ona je drugače full sensitive, če tako dotakneš, pač, a pokažem. Ne. Ne vem, če že veste, ampak jaz sem rojen atlet. Čaki! Čaki! Wow. Wow. Kaj, Štefan? Uživaš? Imaš rad kvalitetna snemanja z Davidom. Uživam. Danes je najboljši dan mojega življenja. Drugače, koga zanima, ne, tole je današnji YouTube plan, tole pa današnji TikTok plan. Kot lahko vidite, se s Štefanom za vsak YouTube video kar potrudva, ne. Zdaj, kar se TikToka tiče, se pa še bolj potrudva. Definitivno ne drži. Skratka, če kakšen samski fantič tole gleda... Ne si dokončal lajfa! Instagram Manca Cebulo je. Ne, ne. Ste dobrodošli. Niste. Ja. Ne. Dej, nekaj se vpraš, kom. David, nekaj ti moram povedati. Povej. Moram iti. Kom? Na sestan. Kdo je? Zdaj. Štefan? Ajde, bio. Štefan! Štefan! Yes, končno sem Frej. Mislim Frej. Frej Davida. O, Štefan! Pogreši sem te. No, jaz tebe, lih ne. Ej, čakaj, naj še veliko dela, tako da ti kar prid. O, Jezus Krist. Evo, snemene smo na polovici, manca občutki. Super. Prvno. Tukaj smo že cel dan, posneli smo 2 videa, po mojo. Ok, 3 smo posneli. 3 smo posneli. Ok, imate še nija, ne, ampak ide kaj naravno. Skratka, čiki, pospravi telefon! Pospravi telefon! Skratka, naslednji scenarij... Uvaj, drugi video na free page. Hvala, cijel. Naslednji scenarij, POV, ko je štavi svoj sodelovc. Ja, to snem se. Tako, ti boš prišel v rotro, boš rekel iz prvi minut. In ona bo samo ono, prosim, hočem ono reakcijo, ok, čustveno, body language, hočem ono, prosim, ne puno, ko vanca, veš, kada ni, prosim, veš, ne, hočem tega, hočem reakcijo! Draga Ština, tobe zaraz sem se hecil, prosim, ne med pustiti. Bomo še videli. Prosim, ne. Bomo videli. Moram nahaviti svoj TikTok otrok. Ok, jaz pa sami. Ok, manca, ni te vloga, smo se pogovarjali. Skratka, ti zdaj ta scenarij špilaš linko. To ti je dobro drog. Predstavljaj si pred sabo enega Harisa, kaj... Na, vej. Drugače, že pol leta ne žuram, tako da. Ti pa si upornica, ej, gafan. Ampak še je pekoče? Ja. Probaj to. Čuto, da bomo... Še bomo, sorta. Čuto, da bomo zajebala. Ne znam, ni pekoče. Kajšne občutke doživljaš? Iz tvojih rok v moja usta. Dobro je bilo. Dokaj ne trajalo.
za. 3, 4. Samo 10, no. Gospa, jaz sem s tem res te moram pomagati. Okej. Okay. Naredi, prema, prema, gospa. Kaj boš? Okej. Okay. Šosti. 3, 4. Gospa, jaz sem res ne moram več. Daj, la. Ok, ti nemaš to. 3, 4. Gospa, jaz sem ne moram. Daj, la. Zdaj pa tak, ne. Tako situacija so pa štarci zelo dobri, ne. Očitno. Najs. Nice. To bo boljše. Mazo že spila, mazo že pančka. Manca! Jaz spilam energijo, ker je uspet treba čakati. Kako ti je delat z Davidom? Jaz se na moj obraz vse povem. To je pa zaščita pred gaserji. Ne, to je zaščita pred debili. Ne, ampak ne. Perfect! Grbi. Mi da z Davidom se res ne razumemo. Mi da sva k pes in mačka v ekstremu. To je res, to priznam. Jaz sem malce malo tak hate-love relationship, že odkaj se poznava. Pač, it works v business snemanjih, ampak v privat life it doesn't work. Ampak ne malce, business je ok, ne? Občasno. Občasno, sorry. Jaz se po mojo na nobeno osebo nisem toliko skregala, oziroma toliko drla, kot na Davida. In obratno, tudi David snibi svet. Ne, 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 čak samo, jaz se pa nikoli ne kregam. Evo, ura je 4, snemanje za TikTok projekt je uspešno končano. Preden pa gremo, imamo še kratek Q&A z Tino, Manco in Cehibojem, ne Čehibojem. Pa začnimo. Prvo vprašanje, ali ste zadovoljni z današnjim snemanjem? Ne. Odlično. Drugo vprašanje, ali sem dober vodja projekta? Ne. Odlično. Tretje vprašanje, ali me boste še kdaj poklicali sem? Ne. Super. No. Če tudi vaše podjetje potrebuje pomoč pri TikTok oziroma vodenju TikTok projekta, imate kle moj LinkedIn Davin Osarović in pa tudi moj business mail. Koliko raz sem rekel? Absolutno radušenje zagotovljeno. Zdaj pa pičemo fitness. Ok, manjša sprememba plana. Zdaj, ko sem prišel domov, ko sem šel na WC, me je čisto brno. Torej, zelo mi je slabo, neugodno mi je in sem se rajši odločil, da bova zdaj Štefanom kle zaključila tale vlog. Tako da žal fitness pa TikTok live odpade, ker mi je ful slabo in upam, da ne bom zbolel slučajem. Tukaj bi rad rekel samo eno stvar. Hvala vsem za ogled, hvala vsem za like, share, subscribe, tukaj zmer. Naslednji teden lahko pričakujete nov intervju, s kom ne povem, ampak se pripravlja kar en zanimiv intervju. Če vam dam lahko zdela ena svet, bi rekel samo eno stvar. Ne rind, če vidite, da ne morete več. Ker se boste sam prekurali in boste končali tako kot jaz. Jaz sem čez noč pisal scenarije za TikTok projekt, pa, za plan za YouTube, pa delal sem zraven še milijon drugih stvari. Po ene strani res, da bi to lahko delal prej, ampak po drugi strani sem si je pustil zadnjo noč, ko sem si rekel I can do it, it's fine. No ja, in potem sem se v procesu čist prekuril, spal sem 2 uri, maks, ura pa pol se mi zdi. In zdaj smo, ker smo, upam, da ne zbolim, ampak ja. Tako da, če vidite, da ne morete več, ne forsirati svoje telo, get some sleep, še posebej, če športaš 6-krat na teden, tako kot jaz. Ker trust me, unike športe boste razumeli, da rabite več spanja, kot unike na športa, ker pač to je pač dejstvo. Pa ne se sekirati, če kdaj kaj failate oziroma zajebate, ker včasih je treba iti en korak nazaj, da ga še lahko pol 2 koraka naprej. Rečemo, meni osebno je danes full bad, zdaj mi je full bad, da sem mogel končati prečasno moj vlog, ker jaz sem imel v planu še iti v fitness. Ok, fitnessa ne maram spuščati. Vse držim nekega plana, ker rečemo, jaz sem organizacijski tip človeka, imam vse po planu, tega plana se držim. In ko spustim nekaj v planu, I feel bad about myself. No, ne rabeš biti bad. Ok, ne rabeš biti. Tu, če si kdaj kaj spustil, dokler to nadoknadaš, ali pa se spočiješ oziroma investiraš čas v nek dobrobit sebe, it's fine. Ker včasih je lih ta čas v dobrobit sebe nekaj, kar krvavo potrebuješ. Kako rečemo jaz zdaj, vem, da če bom šel zdaj v fitness, pa pol še ne vem, kaj se je počel, postanem še slabš. Tako da danes grem, zdaj, ko zaključam tole, grem ob 9.10 iz prve spat, spim 10 ur, da se res proprej naspim, jutro pa nov dan, nova akcija. Tako da še enkrat, najlepša hvala vsem za ogled današnjega video posnetka, kot vedno dajte prosim lajkat, šerat, subscribat, predvsem pa napišite komentar, kaj bi radi videli v naslednjem vlogu. Tako da ja, pa prosim, tudi vi se dajte spočiti, ok? Rabeš spanec, rabeš počitek in še enkrat se upravičujem za danes, da sem mogel pač predčasno končati vlog, ampak jaz več ne moram.
Hvala še enkrat, evo ena kepca in lepo se imejte. Ptički spet čivkajo. To je zdaj že klasika. Res. A drugače znaš pogovarjati po pičovsko? Ne. Veste? Mm-mm. A ti nakažem? A, vidiš, to je pa ritveni klic.